Od ponedeljka je v osnovnih šolah nekoliko spremenjena organizacija dela. Za učence od 6. do 9. razreda pouk poteka na daljavo, učenci od 1. do 5. razreda pa zaenkrat ostajajo v šoli v svojih matičnih učilnicah. Pouk bo potekal preko enotnega komunikacijskega kanala, zato so pripravljene spletne učilnice na spletni strani šole. V okviru tega bomo imeli tudi nekaj video povezav kot učenje na daljavo in pa različne druge oblike dela. Ja, trenutno poteka pouk za učence do vključno 5. razreda v šoli, od 6. in do 9. pa na daljavo. Seveda smo se pripravili že prej, poteka preko Teamsov, tako da ni enako kot v šoli, ker ni socialnega stika, sicer pa se trudimo po najboljših močeh, da učenci čim več osvojijo tudi na daljavo. Pouk na daljavo tako na osnovni šoli Koprivnica kot na osnovni šoli Jurija Dalmatina Krško poteka po urniku. Vsekakor poteka po urniku, vendar nekatere dejavnosti, ki so za učence do 5. razreda, interesne dejavnosti, zunanji izvajalci tega trenutno ni, vendar ostali del pa po urniku. To bo pouk obveznih predmetov in pa pouk obveznih izbirnih in pa neobveznih izbirnih predmetov. To pomeni, da bodo nekateri učenci imeli tudi 6 ali pa 7 ur pouka, odvisno od urnika, ki ga imajo vsak posameznik. Glede na to, da je pouk na daljavo potekal že v pomladnem času, so zdaj na obeh šolah veliko bolj pripravljeni. Vemo, kaj je bilo v redu, vemo, kje so bile neke pomankljivosti, zato smo veliko bolj pripravljeni, kot smo bili. Ja, nekaj težav je bilo z opremo, kar smo nekaj nadoknadili, nekaj opreme nabavili, posodili tudi učencem. Seveda pa učenci, tako kot mi, nismo zadovoljni s takim načinom, vendar druge rešitve trenutno ni. Učenci najbolj pogrešajo stik z sošolci, z učitelji. Sicer pa upamo, da bo ta zadeva čim prej minila in da se tudi ostali učenci vrnejo v šolo. Za zdaj sicer velja, da bo pouk na daljavo potekal ta teden. Sledijo enotedenske počitnice, ob koncu katerih naj bi bilo znano, kako naprej.